BT? Ne BT. To je tu vprašanje. Ali je bolj plemenito, da trpiš v duhu strelice vse nasprotne usode, ali z orožjem greš nad morje zla in ga končaš z odporom. Umreti, spati, nič več. In reči, da končamo s spanjem si srčno bolj in tisočere udarcev, ki dediščina so mesu. To je smotr, ki ga bilo od srca bi želeti umreti, spati, spati. Ne mara sanjati? Da, tu je kleč. To, kakšne sanje bi prišle nam v spanju, ko se otresemo teh zemskih sponov, ustavlja nas. To tisti je pomislek, ki daljša siromaštvu bedna leta. Kdo nosil bi prezir in bič sveta, pritisk mogočnih, mož ponosnih tlakov, neuslišane ljubezni bolj, pravice odlašanje, brce, ki daje podlež skromnih kreposti, če bi lahko se upokojil sam, že z golo iglo. Kdo bi nosil breme in hropov znojen pod življenjem težkim, če ne bi groza pred nečim po smrti? Pred krajno neodkrito, ki potnik se iz nje ne vrne, nam hromila volje, da rajši nosimo zla pričujoča, kot bi k neznanim se zatekali. Tako nas misel dela vse plašljivce in prirojena barva odločnosti vzbolehne pod razmišljanja bledico. Podjetja vsaki peča in zanosna iz teh ozirov krenejo iz struje in izgube ime dejanja.